Prvo vprašanje za danes je. Starejši sin, marca je bil star 5 let, po noči še vedno moči posteljo. Kdaj se sicer zbudi zalula, drugače pa ga najdem celega polulenega. A on spi kot top, ga težko zbudim za preobleči se. Mlajša sestrica Marca je bila stara 3 leta, se brez večjih težav navaja na spanje brez pleničk. Drugih težav si nima, razen da ga vedenjsko meče, ko je med nama z ženo napetost. Pri močenju postelje gre v bistvu za stanje, kjer senzorni signali, ki prihajajo iz telesa v možgane, niso dovolj močni, da bi osebo ali pa v tem primeru otroka prebudili iz sna, zato da bi pač šel sprazniti mehur in šel pol nazaj spat. Zdaj, pri takem stanju je običajno glavni razlog, ki se pokaže pri otrocih, ki imajo težave z močenjem postelje ali pa tudi kasneje pri odraslih, s katerimi delam in so v otroštvu imeli težave z močenjem postelje, da so morali imeti zelo močno napet spodnji del trebuha, da so mogli imeti zelo močno napet mišice okrog medeničnega dna, stegna in zelo visok tlak v trebušni votlini, ki jim je v bistvu onemogočal, da bi bila razlika med tlakom, med pritiskom, ki ga ustvarja poln mehur na tkivo okrog mehurja, toliko močnejši, da bi se lahko oseba dejansko prebudila iz spanca. Zdaj, v normalnem, če gledamo sam sistem delovanja, je pač tak, da ledvice filtrirajo kri, ustvarjajo urin se čez vodo spušča v mehur in se v mehurju nabira, dokler ga v mehurju ni dovolj, da se pritisk tekočine v mehurju na okoliško tkivo toliko poveča, da se pritisk mehurja na okoliško tkivo spremeni v dovolj močen signal po živčnem sistemu, ki gre po živčnem sistemu v možgane, da se potencialna energija urina v mehurju spremeni v kinetično energijo, ki gre gor v možgane in je ta kinetična energija, impuls, ki pride v možgane, dovolj močen, da oseba začuti, da se zave potrebe po tem, da bo potrebno iti mehur sprazniti, s tem v bistvu izločiti urin, vrniti mehur v prazno ali skoraj prazno stanje, zmanjšati potencialno energijo v mehurju, ki se spremeni v kinetično energijo tekočega urina, ki gre iz telesa in pač s tem potencialno energijo iz telesa spremenimo v tekočino, ki zapusti telo in smo potem bolj prazni in se počutimo bolj umirjeno, bolj zadovoljno. Seveda zdaj ta pritisk tekočine v mehurju na okoliško tkivo bi moral biti, ko mehur postaja vedno bolj poln, zadost, da se oseba zave in gre na malo potrebo. Zdaj, ko spimo, je seveda ostanemo brez zavesti ali pa smo brez zavesti in je signal, ki ga dobivamo iz telesa, mora biti močnejši, da se zbudimo, da se zavest aktivira, zaradi tega, ker je stanje v telesu postane že takšno, v tem primeru stanje v mehurju že takšno, da ga telo na podzavesten način ne more urediti, torej je potrebno vklopiti zavest, da se lahko oseba zbudi, zave in potem gre v dejanja, ki vodijo v malo potrebo, s tem sprazne mehur in se lahko vrne nazaj spat. Zdaj, seveda, če so pa mišice v spodnjem delu trebuha in v medenici okrog mehurja zakrčene in je pritisk v spodnjem delu trebuha pri taki osebi že tako povišan, se pravi nadpovprečno visok, je pa potem seveda absolutna razlika v pritisku in jakosti signala, ki po živčnem sistemu
gre v možgane zaradi polnega mehurja, tem primerno manjša. In zdaj, ker je manjša jakost signala, se pravi, absolutna razlika med tem, kakšni signali so, ko je mehur prazen ali pa ko je mehur poln, ta signal ni dovolj močen. Hkrati je pa še ena stvar, te zakrčene mišice, ki jih imamo, običajno jih nimamo nikoli samo v spodnjem delu trebuha, ampak je tudi pol više gor proti glavi, omejujejo in zmanjšujejo čistost in jakost signala, ki ga telo pošilja v možgane, in v bistvu se zaradi teh mišičnih zakrčenosti v možgane pride signal, ki sploh ne deluje tako resno, da bi bilo potrebno, da se zbudimo. Zdaj, seveda, tukaj je problem pol, ki nastane ta, da zaradi te napetosti, zaradi nižje napetosti ne pride do dovolj močnega signala, ki bi nas spravil k zavesti, in se potem v bistvu zaradi tega, ker se napetost dviguje, v določenem trenutku se aktivira varnostni ventil, tako kot pri ekonomloncu, in se mehur sprazne zaradi tega, ker druge rešitve ni, ker zbuditi se oseba ne more ali noče. Hkrati pa seveda potem pride do tega, da je treba pa mehur sprazniti, če ne bi prišlo do težav, in v takem primeru oseba se moči posteljo. In tako, kot sem že na začetku povedal, je to zelo pogost pojav pri družinah, kjer je napetost visoka. Zaradi tega je notranja napetost v otroku povišana, pretočnost signalov iz telesa v zavest zmanjšana, ker v bistvu mora otrok, če živi v kronično v okolju, ker je kronično povišana napetost, mora razviti tem primerno senzorno-motorno amnezijo ali pa utujenost, da te napetosti ne čuti, ker otrok se na povišano napetost v okolju vedno odzove negativno. Kot dojenček to v bistvu dela vsak, kadar je mama napeta, kadar so ljudje v okolju, v katerem je dojenček živčen. Seveda živčen postane takoj tudi dojenček in se potem začne na različne načine oglašati in to nervozo dajati ven, in s tem v bistvu zahtevati tudi od ljudi, ki za njega skrbijo, da stvari uredijo in umirijo, zato da se lahko pomiri. In seveda, če temu ni bilo tako, mora povečati zakrčenost mišičevja, povečati tlak v trebušni votlini. Če hoče imeti povišen tlak v trebušni votlini, mora imeti tudi seveda potem primerno zakrčene mišice. In kaj je še problem, zaradi te senzorno-motorne amnezije in povišane kronične napetosti mišic, se njegovo telo, ko gre spat, ne sprosti, mišične napetosti v telesu se ne zmanjšajo bistveno in pritisk v trebušni votlini pri tem otroku se tudi bistveno ne zmanjša, kar pomeni, da je potem nenaravno, nepravilno stanje v telesu, ki seveda potem onemogoča pravilno funkcijo tega, da se otrok zbudi, ko ima dovolj vode v mehurju, da jo je potrebno izločiti. In rešitev, ki jo AIQ uspešno aplicira pri starših otrok, ki močijo posteljo, je ta, da se v bistvu zmanjša senzorno-motorna amnezija in utujenost ter iluzija pri starših, enem ali običajno je potrebno pri obeh. Na ta način v bistvu starša bolj jasno začuta, v kakem okolju dejansko otrok živi in kako okolje ustvarja ta starša s svojim vedenjem, svojim odnosom in svojo sposobnostjo učinkovite uporabe čustev in učinkovitega reševanja problemov, in potem vedno bolj jasno začuta dejanski povišen tlak v okolju, v katerem otrok živi, ki ga prej opazila nista zaradi tega, ker sta bila na njega navajena, in bolj ko se tega zavedata, bolj lahko spreminjata svoje vedenje in svoje odnose, da ustvarjata v okolju nižji tlak, še posebej zvečer, ko je potrebno iti spat, in tako se otrok lahko vedno bolj sprosti. Glavno funkcijo sproščanja povišene napetosti v otroku ima pa mati, ki ima telo, se pravi strukturo in funkcijo telesa bolj prilagojeno, je bolj učinkovita v umirjanju ali pomirjanju
okolice, kot je to moški. In še posebej bolj, ko se mati sprosti, zdaj sprosti se pa lahko samo takrat, če ima z moškim bolj učinkovit odnos in če je manj strah moške agresije ali pa moške neučinkovitosti pri reševanju problemov, pride do tega, da je ona bolj umirjena, potem je takoj otrok bolj umirjen in se njegova napetost in tlak v trebušni votlini zniža. In bolj, ko ima nizek tlak v trebušni votlini, ko gre spat, bolj je močen signal, ki ga dobiva iz mehurja, ko je ta poln in je verjetnost, da se bo zbudil, vedno večja in je potem s tem verjetnost, da bo moč v posteljo vedno manjša. Tako da je s primernim pristopom in razumevanjem tematike zelo uspešen način, kako se zmanjša ali postopoma odpravi močenje postelje pri otroku.